Napovedujem slovensko skladbo z naslovom Lastovka. Skladbo, ki jo je za svoj album Elda posnela 18. aprila 1980 v živo in sicer na recitalu Elde Viler v Radencih v dvorani hotela Radin. Besedilo za pesem je prispeval Milan Jesih, v glasbi pa je Jure Robežnik. Za vas jo bo zapela Nina Cuk ob spremljavi pihalnega orkestra Murska Sobota in ob vodstvu dirigenta Simona Novaka. Hvala lepa.